Spoštovani predstavniki medijev, dragi sodržavljani, dragi gost, lepo pozdravljeni, otvarjam tiskovno konferenco in sicer ob skorajšnjem zaključku zbiranja podpisov za vpis gotovine v ustavo, pri čemer je namen današnje tiskovne konference v tem, da pojasnimo pomen in namen te pobude in tudi širše ozadje. Z mano je gospod Ivan Jurgec, midva se bova tikala, ker se poznava, predstavnik, predsednik torej združenja Povezani smo, sicer pa pobudnik za vpis gotovine v ustavo, sicer pa srčen, aktiven, pošten državljan, tako da sem zelo vesela, da si se tega lotil in da sem lahko danes v tvoji družbi. Ivan, ti si 25. augusta 2024 v Državni zbor vložil predlog za začetek postopka spremembe ustave Republike Slovenije, ki se nanaša na vpis gotovine v ustavo. Tvoj predlog, če dovoliš ga, citiram, se glasi takole. Pravica do uporabe gotovine. Na območju Republike Slovenije je gotovina zakonito plačilno sredstvo. Vsakdo ima pravico do plačila za nakup blaga ali upravljene storitve upravi z gotovino kot zakonitim plačilnim sredstvom, zagotovljena je pravica do gotovinskega poslovanja v bankah ali podružnicah tujih bank. Ivan, zakaj je tako zelo pomembno, da imamo pravico do gotovine, da jo ohranimo in da je ta pravica upisana tudi v ustavo? Zakaj je pomembno? Zato, ker v tej dobi digitalizacije gre vse v uvedbo popolne digitalizacije tudi na področju financ, se pravi denarja. In vse težnje kaže na to, da se v prihodnih letih zdaj, agenda 2030 pravi do 2030 naj bi se popolna zadeva digitalizirala v digitalni evro in se naj bi ta naša gotovina kot zakonito plačilno sredstvo ukinilo oziroma odpravilo. Ne? Tu nastopijo določene težave, težnje in naša zaskrbljenost državljanov je v tem, da si tega ne smemo dopustiti, ker z popolno digitalizacijo upravljalci teh digitalnih sistema lahko nad nami izvajajo nadzor, kontrolo, omejitve in zato je to pomembno, da gotovino kot zakonito plačilno sredstvo, ki je že zdaj za plačilno sredstvo, katero je eno od plačilnih sredstev v Sloveniji, ohranimo in ga vpišemo v ustavo, ker če je zapisano v ustavi najvišjem pravnem aktu, je manj možnosti manipulacije in izvajanja teh nadzora. Plus tega bom pa tako rekel, če naša politika oziroma vodstvena struktura nima za bregom ničesar, potem bi ta člen morali zapisati v ustavo z veseljem, trenutno pa se izvaja nekakšna popolna ignoranca, strani politične sfere se ne odzivajo, se ne odzovejo, tako da me skrbi glih ta zadeva, ker če ne bo vpisa, potem smo lahko zaskrbljeni. Ja. To bom rekel. Kaj točno nas lahko skrbi? Glih ta zadeva nas lahko skrbi, da bo v naslednjih letih prišlo do popolne digitalizacije. Saj vemo, da digitalni evro je tik pred uvedbo oziroma v pripravljeni fazi. Pred parimi dnevi je bilo glih to rečeno iz Evropske centralne banke. Sicer v ozadju zagotavljajo, da naj bi gotovina ostala, ampak težnje določenih bančnikov. Najbolj mene zaskrbli ena izjava gospoda Karnstena, to je direktor banke za poravnavne BIS-a iz Švice, iz leta 2020, ko je med drugim enem intervjuju rekel, da se gre za popolni nadzor transakcij v finančni sferi in to je njihova glavna stvar. Tega se pa mi državljani ne smemo dopustiti, da bi nekdo imel nad nami popolni nadzor nad finančnimi našimi denarjem, bi rekel temu. Ker če ima nekdo popolni nadzor nad denarjem, potem nam lahko omejitve upravljajo nadzor. Zakaj bi kdorkoli moral vedeti za vsako našo transakcijo, za vsako stvar, pa ne govorim tukaj o nekih kaznivih stvareh, ampak večina ljudi je poštenih državljanov in ne želimo, da se izvaja nad nami nadzor popolni. Ne? Deva to mačkan razložiti, Ivan. Dejstvo je, da
digitalni denar že v resnici obstaja. Ne? Za gotovino nimamo 100%, torej gotovina ne zagotavlja 100% kritja tisto, kar je napisan na naših bančnih računih. Pa vendar, ko govorimo o nadzoru, tukaj ena stvar je, da nekdo nadzoruje naše nakupe. Da v vsakem trenutku pač nekdo ve, država, vlada, tisti, ki upravljajo z našimi podatki, ve, kje kupujemo, kdaj kupujemo, od koga kupujemo, kako pogosto kupujemo. Dajmo mogoče se spomniti na čas korone, ko so se recimo v demokratični državi Kanadi, ki jo dosti krat dajemo kot zgled, primerno je, to se pravi demokracije, to vrnjakari v bistvu uprli proti nesmiselnim ukrepom, takrat se je zgodilo nekaj tistega, kar nas more skrbeti. Če ne bomo pridni in poslušni državljani, če ne bomo spoštovali prometnih predpisov ali povedali svoje mnenje, ki je drugačno od vladajoče elite in tistih, ki pač poskušajo upeljati to digitalno valuto kot spremembo finančnega sistema, o tem bova še nekaj rekla. Takrat, kaj se je zgodilo v Kanadi? Ja, v Kanadi se je zgodilo ja, glih to, se pravi, ljudje so legitimno protestirali, država se pa enostranska odločila, da je vsem blokirala bančne račune in ne samo tem, ko so protestirali, ampak tudi vsem, ki so kakorkoli sodelovali pri tej stvari. Ne. To je bilo pred kratkim, 2-3 leta nazaj. To je ta zadeva, se pravi, država kot se enostransko odločila in blokirala račune vsem. Brez kakršnega koli zakonske podlage, tako. Brez odloka, skratka, aha, niste bili pridni, mi imamo moč, razpolagamo tako. S vašimi podatki in si to lahko privoščimo. To je zaskrbljujoča zadeva, pa ne samo v Kanadi. Glih včeraj sem se pogovarjal z enim možakarom in govori, da se te zadeve že intenzivno izvajajo v Avstraliji, Melbourne, vse v popolni digitalizaciji so tik pred uvedbo nečesa, kot se reče, 15-minutnega mesta, ne? Kateri je, se pravi, gledaj tako, digitalnim denarjem se lahko časovno, krajevno omejuje vse. Nimamo mi v oblasti, bi rekel, svojega denarja, se pravi 50 evrov, čimo s tem lahko razpolagamo kjerkoli z našo voljo. Ko pa ima nekdo oblast nad digitalnim, to lahko omejuje nam pravice, krajevno, časovno, kaj bomo kupovali, kaj bomo izvajali. To je dejansko bilo. V smislu, letos si že dvakrat potoval, tretjič na Bošo, ali pa točno, ti si diabetik, ne smeš kupovati te hrane. Plus tega, pogledajte, Kitajsko, zelo lep in zastrašujoč primer, kaj se dogaja tam. Vse omejitve so, tega se moramo zavedati. In kdorkoli se skriva oziroma si zatiska oči pred možnostjo tega, živi pač nekako v neki iluziji, bi rekel, ampak to je pred vrati. Z tega se moramo zavedati. In mi, državljani, lahko damo glas tukaj zadi tem ljudem, ki nas zastopajo, da se bi tega mogli zoperstaviti in reči, oziroma tako, oni delajo za nas, morali bi. In zaradi tega je tudi naša zaskrbljenost, da se do tega pride, bi jo morali slišati in tudi upoštevati. Ivan, vse prevečkrat slišim nekako takole. Kdo pa bi bil tako zelo zloben, da bi nam hotel kaj dobrega? Sej svetovne elite, ki se v bistvu vlade že dolgo časa, vemo, da niso samostojne, da so tudi pod nadzorom megakapitala, v zadi so pač svetovne elite, ki nadzorujejo praktično vsa področja našega življenja, vključno sedmo silo, farmacevtsko industrijo, medicino, orožarsko, to so vse isti ljudje. Pač tisti, ki se že dolgo časa s tem ukvarjamo, to vemo. Ampak ti ljudje imajo nepopisno količino denarja. Spomnim se izjave doktorja Patra Karla Gržana, ki je rekel, tukaj sploh ne gre za v bistvu samo za denar. Gre za moč, gre za nadzor, gre za to, da se igrajo z nami kot na šahovnici in predvsem za to, da smo v bistvu neke vrste eksperiment. Ampak vsi zdravi, noben zdrav človek nima potrebe pomoči potem, da bi nadvladal drugega. A je to tisto, kar se v bistvu skriva v ozadju in čemu se moramo zapostaviti? Ja, jaz mislim, da glih to tista zadeva, ja, in o tem se premalo govori, ljudje si tega ne upamo niti priznati, razmišljati o tej stvari, ampak dejstvo je, da gre v to smer in vsak državljan bi se mora vprašati eno preprosto vprašanje, ki govorijo, da do tega ne more priti. Kaj pa, če je to res? Ker ko enkrat bo prišlo do tega, potem vrnitve več nazaj ne bo. Nam bojo naše osnovne človekove pravice še bolj kršene, kot so že bile, in nam tudi se kršijo, bom rekel,
marsičkako zadevo, predvsem v zadnjih treh letih je bilo marsikaj kršenega, tudi kršitev ustave. In, potem je tudi se zjasnilo ustavno sodišče, ki je sicer dalo svojo sodbo, vendar odgovorni niso nikdar odgovarjali. To je prav, da se zavedamo. Seveda se je prav tako in prav je tudi zato, da predvsem ljudje se morajo začeti spraševati. In ko enkrat nekdo prevzame popoln nadzor nad denarjem, ki je povezan z vsem, potem smo lahko zaskrbljeni. Kaj, Ivan, dejva še malo našteti, v bistvu, kaj so prednosti pa koristi plačevanja z gotovino, druga stvar je pa, da tudi gotovina ostane. Spoznam ljudi, ki so veliki zagovorniki gotovine, jo občasno uporabljajo, tudi jaz sem, vendar nekaj računov plačam pa tudi preko spletne banke. Ampak kaj so prednosti plačevanja z gotovine? Jaz stvari si že omenil. Če imam jaz zdaj 50 evrov in grem na tržnico, s 50 evri kupim sadje. Gospa, ki je mi prodala sadje, s 50 evri v bistvu gre naprej. Vrednost tega bankovca na nek način v bistvu ostaja. Če pa plačam s kartico, se pa vsakič umeša posrednik, ki zaračuna približno 3% svoje provizije in po približno 30 transakcijah je vseh teh 50 evrov v resnici v banki. Torej, pri trgovcih, tisti, ki nekaj proizvajamo, tisti, ki smo nekaj ustvarili, ostanemo brez tega denarja. To je sigurno ena prednost. Kaj pa ostale stvari? Glejte, z denarjem, z gotovino je zelo enostavno poslovati, ne? Tudi preprosto. Če posebno bom rekel tako, v tem času ugotavljamo, da so veliki zagovorniki starejši ljudje. Oni imajo največ, oni si želijo močno, da gotovina ostane, ker oni so navezani tako čustveno, kot tudi drugače na gotovino. In ta segment 600 tisoč upokojenih v Sloveniji ni zanemreljiv. Tu je potrebno njih upoštevati. Pa ne samo njih, se tudi jaz sicer ne spadam v ta segment, če tudi jaz in mnogi smo še zaskrbljeni s to zadevo. Tako da gotovina je zelo pomembna, preprosti način, enostaven način, tudi, bom rekel tako, z gotovino lažje, bom rekel, tudi naše otroke naučimo upravljanja z denarjem. Ne? Ko bo enkrat z digitalno, bomo si, ne vem, kako si sploh predstavljamo, da bi lahko otroka naučili z digitalnim upravljati z denarjem. Ne? Tak da... No pa ne samo to. Pri gotovini je pomembno tudi to, da vsakem trenutku ohranjamo svojo anonimnost, zasebnost, nihče ne sledi mojim nakupom, nihče ne ugotavlja, kaj jaz kupujem, kdaj kupujem, zakaj kupujem, ker če so enkrat te podatki na voljo, kako že pravijo, to je tako, je zadnjič najin kolega Grego rekel, si ti rekel, se že naspomnim, to je tako, kot če bi narkomanu dal možnost, da mu daš drogo, ampak da je v bistvu on ne zlorabi. Ne? Če damo nekomu nadzor nad našimi podatki, nad našim denarjem, kjer je seveda to je povezano tudi z eksistenco, smo lahko zelo naivni, če mislimo, da ne bodo s tem ničesar naredili. Točno tako, ne? Točno tako je, tako da moramo se dejansko vprašati, ali želimo, da nekdo nadzira, kontrolira in omejuje naše finančno delovanje, se pravi vsakega posameznika in o tem se je treba pogovarjati. Premalo se pogovarjamo, premalo se ljudje zavedajo tega le, te nevarnosti in to je tudi bistvo te zadeve, poleg tega, da prije do ustave, da ljudi informiramo, ozaveščamo o pomenu gotovine in o nevarnostih digitalnega denarja. Digitalnega evra centralne banke, tako. To je tisto, kar si prej omenil. Tukaj gre v resnici tudi za spremembo finančnega sistema, ne? In to je tisto, kar bi nas moralo skrbeti. Mi digitalni denar že imamo, ampak to, kar želijo uvesti zadaj, je pa nekaj drugega. Še eno stvar bova odprla. Dejansko iz številnih držav, kjer imam tudi jaz prijatelje, vsi, ki se pač s tem ukvarjamo, ugotavljamo, da ni več mogoče plačati z gotovino. Takšne novice na številnih mestih prihajajo z Norveške, Avstrije, Švice, Nemčije. Tudi v slovenskem prostoru smo že naleteli na ogromno primerov, ko recimo prideš v velik trgovski center, pa je zanimivo, da vse gotovinske blagajne hkrati kar nekaj dni zapored ne delujejo. Dejansko je gotovina še vedno uradno plačilno sredstvo v Republiki Sloveniji. Kaj lahko aktiven, zaveden državljan naredi, kadar nekam pride in mu je onemogočeno plačevanje z gotovino? Kaj naj naredi? Kaj lahko jaz naredim kdorkoli, ki mu je to pomembno? Glede, dejstvo je, da v Sloveniji, tako si rekla, je gotovina zakonito plačilno sredstvo in veliko bom rekel, tudi državnih inštitucij ne odobrava oziroma ne omogoča plačevanje z gotovino. To pomeni, da prijete na neko občino ali celo na upravno enoto,
in ne morete plačati storitve z gotovino. Vas zapeljejo, da je potrebno plačati z digitalnim oziroma z kartico, ne? Pa veliko več pa še to obogleda, da vedno več gre v to neko aplikacije, to so zdaj predvsem neka parkirna prostora. Brez mobilnega prostori, telefona, brez, skoraj tako, da tu imajo spet veliko težavo starejši in tudi mi. Tako da gledajte, v Sloveniji je veliko takih mest, ki ne moreš upraviti. Kaj lahko takrat plus, človek naredi? Plus tega, gledajte, zakon o uvedbi evra v 23. členu predvideva določene sankcije. Se pravi, 2000 do 25.000 vsi ti, ki ne sprejemajo gotovine, so v kršitvi zakona. Ampak to se dopušča in mi državljani ne moramo recimo vztrajati pri plačilu z gotovino. Neke vrste, lekaj rečem, državljanska nepokorščina, se pravi, gotovina je zakonito plačilno sredstvo in mi moramo vztrajati, kjerkoli je, da lahko storitev plačamo z gotovino. Ne more nekdo enostransko sprejeti nekih odločitev, da bo odpravil gotovino iz plačilnega prometa. Dokoli, razen če je to v dogovoru. Kršena je pravica do enakosti, pa še marsikaj, to je možno prijaviti tudi tržnemu inšpektoratu. Prej si že omenil in o tem smo že govorili, negotovinsko plačevanje je zelo povezano tudi z pametno tehnologijo, z digitalizacijo in seveda končnim ciljem popolnih nadzorov in gre do stvari lahko v smeri socialnih kreditov, kot jih poznamo na Kitajskem. To je že realnost, vemo, da to poteka in to je nekaj, kar si zagotovo ne želimo. Zdaj vas zdaj razkriti, Ivan, koliko podpisov trenutno smo zbrali in zakaj je pomembno, da jih zberemo še več in zakaj je pomembno, da se ljudje zavedajo, kaj se dogaja in kakšna moč je tudi v naših rokah. Zdaj tako, do včerajšnjega dne je bilo zbranih 43.095 podpisov podpore, se pravi 30.000 najmanj smo presegli, vendar to ne sme biti naša ovira. Mi moramo doseči čim višjo številko podpor. Zakaj? Ker s tem bomo dali tudi tem ljudem, našim poslancem, neko sporočilo, da smo na tej strani ljudje, zaskrbljeni ljudje, državljani Slovenije, ki si želimo, da se gotovina kot plačilno sredstvo zavede v ustavo in da zaščitimo, dejansko zaščitimo gotovino z našim najvišjim pravnim aktom. Ker to so naredili že na Slovaškem, veliko aktivnosti se izvaja v Nemčiji, mislim, da v Nemčiji, v Avstriji in tudi določene aktivnosti po drugih državah. In če, bom rekel, če želijo, da naša zaskrbljenost mine, ne, mora politika podpreti to našo pobudo in zakonito plačilno sredstvo kot gotovino vpisati v ustavo. No. In če ne bo, se ne bomo ustavili in bomo nadalje iskali rešitve za to, da ohranimo svobodo. Dajva povedati, če za vse tiste, torej zbiranje podpisov za pobudo za vpis gotovine v ustavo še vedno poteka. Potekalo bo do 30. oktobra in to, ne glede na to, kakšna je številka, ne pomeni, da je zaključek zgodbe. Obstajata dva načina, kako lahko podpremo tvojo pobudo. Ja, zdaj do ponedeljka 30.10. še poteka zbiranje podpisov oziroma podpore. To pomeni, da lahko ljudje oziroma državljani podajo da nas podprejo pobudo z digitalnim podpisom in pa z obiskom na e-upravi in pa z obiskom na upravne enote, kjerkoli v Sloveniji v času poslovnih ur. To pomeni danes do 15. ure, jutri do 13. in ponedeljek med 8. in 15. uro. Tako da mi si želimo čim višjo podporo, vsak državljan se odloča po svoji vesti, bi rekel to, in če želi to podpreti, tako da... Tudi, če ne storimo ničesar, potem o nas odločajo drugi in to o za nas pomembnih stvarih. Točno to, ne? In tu smo mi državljani tisti, ki damo jasni znak in jasno sporočilo, da je potrebno nekaj narediti in da se ne strinjamo z enostranskimi odločitvami v rokah naše, ja bom rekel tako, politike, oblasti in pa kakšnih korporacij oziroma drugih. Mi ljudje moramo odločiti, ker ipak na podlagi ustave ima v Sloveniji oblast ljudstvo. Ne? Ukinitev gotovine pomeni popoln nadzor nad ljudmi in je pot v digitalno suženstvo. Pri čemer se je potrebno zavedati, da se elite
Vlade so že dolgo časa njihove morebitne ne bodo ustavile pri ukinitvi gotovine. Uvedba digitalnega denarja ali celo sprememba finančnega sistema v smeri digitalnega, torej digitalne valute centralne Evropske centralne banke in s tem postopno ukinitev gotovine je namenjena predvsem temu, da bi vlade držav nadzirale in nadzorovale finančne podatke državljanov, na tak način pa tudi omejevale in razporejale ta sredstva in tudi našo svobodo. S tem je ogrožena ena izmed temeljnih pravic v skladu z Ustavo Republike Slovenije, naša neodvisnost, avtonomnost, zasebnost, svoboda. To je tisto, kar moramo na vsak način preprečiti. Ivan, hvala za vse, kar si, za vse, kar delaš, za vse, kar osveščaš in še stavek ali dva za končno sporočilo državljanom. Tako mi rekel, začnite se spraševati in iskati odgovore. Ne verjemite vsemu, kar slišite, ampak iščite vi odgovore. So odgovori na eni strani, so odgovori na drugi strani, ko pa spremite odločitev sami in predvsem dajmo narediti, bodimo aktivni državljani. Hvala lepa. Hvala lepa tudi vsem vam. Hvala lepa. Dej.